Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Life Stories. Danes je z mano Katja. Pozdravljena. Katja je plesalka, koreografinja, ustvarjalka, veliko čudovitih predstav. Katja, z veseljem bi slišali tvojo plesno zgodbo. Kdaj si pričela s plesom, skozi kakšne faze te je peljal ples? Mislim, da mi je bil ples položen že v zibko, ker je moja pravzaprav prababica, ustanoviteljica sodobnega plesa na Slovenskem, Meta Vidmar. In nekako sem začela z baletom, mislim, da sem bila stara 9 let, v osnovni šoli, potem sem šla preko prve jazz plesne skupine, šla na audicijo v Ljubljano, se pridružila skupini Make Up, s katero smo potem plesali na televiziji, na oddaji Primariju oziroma Nedeljskih 60, se pravi kot spremljevalna plesna skupina različnih pevskih zvezd, pa tudi začetnih teh uvodnih špic. Potem pa se je nekako pot razvila v samostojno kariero, s tem, da sem potem se izobraževala tudi drugje, nadaljevala jazz balet z tudi modernim in sodobnim plesom, učila tudi družabne plese, se usmerjala tudi k otrokom, se pravi učila otroke. In potem ustanovila skupino skupaj s producentom in partnerjem Albertom Podrekarjem, Katja Dance Company, 3 leta nazaj. Začelo se je pa v bistvu tako, da sem predtem že ustvarila plesno zgodbo, celovečerno predstavo Ženska, s katero smo pomagali varnim hišam po Sloveniji. Smo donirali denar od vstopnic varnim hišam. In takrat je bila naša častna pokroviteljica gospa Vlasta Nussdorfer. In ko sva se srečali, ko sem bila z Albertom na razstavi slikarja svoje dijakinje, je bila gospa tudi tam in je rekla: Katja, pogrešam vaše predstave, boste ustvarili kaj novega? In v bistvu nam je s tem spodbudila, da sva pravzaprav začela razmišljati o novi predstavi in tako je nastala Življenje vrednota. Počasi sva razmišljala o besedilu, o namenu, o tem, da bi mogoče ustvarila predstavo, ki bi spet lahko bila kot neka vrsta pomoč nekomu, premišljevala sva komu. V tistem času, ko sva jo ustvarjala, sva povabila potem različne plesalce, plesalke, ki sem jih poznala iz različnih plesnih šol, različnih starosti, z različnimi življenjskimi zgodbami. In počasi smo začeli ustvarjati Življenje vrednota, ki jo zdaj plešemo pravzaprav že 3. leto po Sloveniji in tudi po tujini. Vmes smo ustvarili še 3 plesne pravljice in pa celovečerno plesno predstavo Project X. Trenutno dokončujeva plesni musical o prvi medicinski sestri na Slovenskem, tako da v bistvu je ples del najinega življenja, pravzaprav ves čas. Kako pa potem danes izgleda neka tvoja plesna rutina? Kako pogosto plešeš, treniraš? Ples je res nekaj, kar me spremlja vsak dan. Tudi če ne plešem popolnoma vsak dan, čisto vsak dan, pa ustvarjam ali poslušam glasbo ali pišem vezno besedilo ali sestavljam v glavi koreografijo ali snemava projekcijo, ker večino projekcij, ki jih vidite v predstavah, narediva sama na najinih poteh, po tujini ali po Sloveniji ali po kjerkoli pač sva, naj jo nekaj navdihne in posnameva plesni del ali pa veva že zaradi zgodbe, kaj točno morava posneti in potem snemava in potem to doma predelujeva in Albert potem ustvarja še z vsem svojim fotografskim znanjem, doda še glasbo in posnameva še besedilo in tako na ta način nastanejo potem predstave. Tako da plešem sicer vsak dan, ko sem bila v Sloveniji, sem res plesala po službi, ker drugače učim na šoli, učim slovenščino, na gimnaziji, trenutno zdaj v Bruslju. Sem plesala tudi po 3 ure na dan, čez vikende smo imeli tako nastope. Ampak v Bruslju pač je tega plesa mogoče malo manj, kljub temu pa v tistem mini prostoru, mini stanovanju ustvarjam, učim tudi v šoli, z dijaki ustvarjam nove predstave in tudi sama hodim na nove klase, zato da v bistvu nadaljujem in nadgrajujem svoje znanje. Kako bi pa, sedaj živiš v Bruslju, kako bi pa primerjala mogoče skupnost v Bruslju, v primerjavi mogoče s slovensko plesno skupnostjo?
Bruselj je res eno tako multikulturno mesto, kjer so različne raste, različni ljudje, različni jeziki, različni narodi, različni ljudje, plesalci. Razlika se mi zdi bistvena v tem, da oni res cenijo umetnost. Tam so predstave, ne glede na to, je to slikarska razstava, ali je to plesna predstava, ali je to koncert, ali je to nek drug dogodek, razprodane 6 do 8 mesecev naprej. Tudi kamorkoli sva do zdaj šla, ker se poskušava udeležiti vseh teh plesnih predstav in spremljati plesno sceno in hodiva pač tudi po plesnih studijih. So klasi polni, predstave, gledališča polna, karte razprodane, cenijo umetnost, vsaka tretja izložba je galerija, ali slikarska, ali umetniška, ali kakršnakoli že. Razvito imajo recimo tudi stripovsko kulturo, ki ne da samo so to stripi, ki so komični, ampak so recimo tudi vmes Dostojevski, Flaubert, se pravi tudi neka visoka literatura. Zelo radi berejo in se mi zdi, da res cenijo kulturo na splošno. To je bistvena razlika, da pri nas je zelo težko napolniti dvorano. Vsi umetniki se izjemno trudijo, promovirajo, ves ta njihov trud je potem tista glavna stvar na odru in je včasih zelo žalostno, ko pač prideš na kakšno predstavo, pa je dvorana pač prazna ali pa na pol polna. Ne? Tega v Bruslju se mi zdi, da zdaj še nisem doživela. Tudi klasi so veliko bolj polni kot pri nas. Zdaj, predstave si imela tako v Sloveniji, kot tudi že v tujini. Kako bi pa ravno tudi ta publika se zelo razlikuje v Sloveniji ali so tudi drugje? Publika, ne vem, če se razlikuje, mogoče se tam srečaš od mladih, se pravi od najstnikov do res starejših, tudi naša publika je taka. Nekaj je dijakov, ker v bistvu pravzaprav delamo tudi za dijake in veliko šol se je že priključilo temu našemu projektu, da pravzaprav naročijo našo predstavo za dijake prvih letnikov ali pa tudi drugih in tretjih letnikov in s tem dijaki dobijo dobro vsebino, poučno vsebino, so dobrodelni in hkrati se jim šteje to kot nek del kulturnega programa, ki ga šola mora za njih organizirati. Potem imamo, se pravi, srednjo staro, se pravi, pare in ljudi, ki so zaposleni, imajo otroke in starejše, ki seveda radi pridejo na predstave in še radi doživijo neko tako kulturno predstavo, pa s tem vejo, da so tu dobrodelni pa da pomagajo. V plesu si že, kot si rekla, od otroštva. Zagotovo so se v tem času našli kakšni zelo zabavni trenutki, kakšni smešni, pa kakšni taki ganljivi, ki so se ti pa res usedeli v srce. Ja, najbolj se verjetno zabavamo mi, plesalci, z ustvarjalcema, oziroma z vsemi, ki sodelujemo pri teh predstavah na generalki ali pa ko predstavo ustvarjamo. Zato, ker seveda vedno se v garderobi ali pa tik pred predstavo na generalki ali pa na poti do gledališča kaj smešnega pogovarjamo, se kaj zgodi, kdo kaj pozabi, pa je treba potem prilagoditi. Zelo nas zabava tudi eden izmed naših plesalcev, ki je sicer znan kot tudi v drugih plesnih projektih. Tim, recimo, on nas vedno nasmeje in tudi vedno potolaži, pa vedno je pripravljen v bistvu za vse. Ampak se mi zdi, da so vsi prinesejo eno tako energijo, ker vsi te plesalci, ki plešejo v naših predstavah, res plešejo z dušo in srcem. In se res svoj prosti čas posvetijo tem našim projektom, plešejo brezplačno in nekateri vztrajajo že leta, praktično od začetka. Tako da je teh smešnih trenutkov pravzaprav veliko. Tudi na odru se kdaj kaj smešnega zgodi, se nam tudi sred predstave zgodi, da vsi vidimo, da se je nekdo recimo zmotil, pa nam gre na smeh, pa pravzaprav ne smemo tega pokazati. Najbolj ganljiv trenutek je pa zagotovo pač bil lani, torej poleti, ko je Anže, ki je pravzaprav naš navdih in osrednji lik naše predstave na začetku, fanta, ki je bil takrat star 9 let in ki pripoveduje o tem, kako preživlja kemoterapije in svojo bolezen raka, preminil. Skratka, bolezen ga je premagala, čeprav se je boril in res je želel postati mali vitez. To je ustanova, ki pravzaprav tudi doniramo denar in ki v bistvu je vedno dobila kuverto iz njegovih rok in iz rok gospe Vlaste Nussdorfer, ki je tudi zdaj naša častna pokroviteljica plesnih predstav. In to zdaj namesto njega počne njegova sestrica, ki tudi vedno prebere ali pismo ali pesem, skratka nekaj, kar napiše v spomin svojemu bratcu. In je tudi družina v bistvu izjemno vesela, da nadaljujemo to delo naprej, zato ker imamo vsi občutek, da s tem živi z nami naprej. In je bil za nas to res eden izmed najtežjih trenutkov. Pravzaprav zato, ker sva ga midva spremljala tudi v bolnici na koncu, ko se je boril.
In ne bom pozabila, kako močno, težko je gledati nekoga, ki je tako mlad, pa se bori s takim, pravzaprav s tako energijo in si želi premagati to in je potrpežljiv tako zelo, kot marsikdo od odraslih ni. Ampak se nam zdi, da mogoče ravno s tem, ker nadaljujemo to predstavo, vemo, da v bistvu jo delamo tudi zanj.